eventa. Je so tedenski eventi na temu weba, spletne urice, tisti, ki ne poznate, tekšno sredo PIP, pa boste videli. So eventi na temu open source-a, podobnih stvari, toki v PIP-i, prvi termini, četrtek je biznis, petek je bil pa pravi dan. Sem se odločil, da bom pripravljal Mobile Monday. No in kaj je Mobile Monday? Tisti, ki ste zavetno tukaj, ste pa šli pogledati že. Samo na hitro vas ona. To je globalna serija dogodkov, ki združuje vse tiste, ki jih mobile zanima. To ni vezano strogo na mobile, kot na mobilne telefone. Samo tako vključujemo tudi netvorke, oziroma vse kaj prenosne naprave, majhne dimenzije, na katerih se, ko smo nekje izven prostorov, lahko pa nekaj delamo, od aplikacije do vsega. Zdaj, dolžen sem se še eno zlato, to je dobil si vprašanje, zakaj pilot. Če imamo samo mandi na neko temo, ne. Se pravi, ali je to video, ali je to glasi, ali je to gaming, ali je to iPhone, Android, karkoli že. Te stvari bomo pokrili v prihodnje, če bo to ok. Pilot je pa zato, ker je to bilo v bistvu testno, testni dogodek, da vidimo, če se zadeva sploh prime, če se boste imeli fajn in če vam bo všeč. In potem, če bo to ok, bomo to nadaljevali, recimo enkrat mesečno. Lahko tudi malo bolj pogosto, malo manj pogosto, bomo videli, kako vse skupaj. Jaz si želim, da bi vsi skupaj izoblikovali tako skupnost, kjer bomo vsi imeli nekaj od tega. Bomo lahko tudi te slednje izdelali stvari, ki bo svetovno uspešno. Na prvo predavanje sem povabil Andraža iz RIFC, se mi zdi, da je eno tako podjetje, ki je na taki poti, da bo svetovno uspešno in bi mu rekel predal besedo, bistvo. Ne vem, če bom predal. Dobro večer, ja, moj ime je Andraž Logar, eni mi imam, da poznam, jih tudi ne pa z mojo podjetja tukaj, ki mi delo support, ker da mi ni oblazno temo. Prehajam s podjetja 3FS, načelo smo mi deljeno podjetje med Kranjem in Ljubljano, v Kranju, da se malo več v Ljubljani, nič kaj malo ven. V Sloveniji nekaj dosti v resnici ne poznajo, jaz sem gledal video, kaj so prejšnji predstavitev Tomara, ki zdaj ne poznate potem, ki sem posadno v roli, tako da ste videli, kaj se vgodilo, to z nami v Kranju, tukaj je bila Kranjska plarna. Načeloma naše podjetje dela v Lankem, to smo mislim, da ustvarili 99,7% prometa samo v tuji. Tako v Sloveniji tako različne počnemo. Če bo imamo nekaj vidnih produktov, ki jih mislim, da vsak bo vdrž, da se več vam zelo pogosto upravlja, en je vsekakor player na 24.com. To je ena taka stvar, ki v bistvu ta z naše firme, mislim, da kakšen let pa pol nazaj. Z lanskega dela. Poznate nas mogoče po strip generatorju, evo, lega bilo še tudi svoj majci, to je en tak nišni garažni projekt, smo ga nekaj praviti zdaj za neko oblikovalno skupino ZIK, ki jo mogoče tudi znate. Načeloma je pa naša največja stranka v tem trenutku Ericsson, to je prav švedska multinacionalka, ki zaposluje 70.000 ljudi. Mi smo bili do enega leta nazaj še edina 3PP firma, 3PP pomeni third party provider, ki je dela za tog veliko firmo web storitve. Se pa, ok, Ericsson, jasno, da imel firmi, ki so jim delali web page. Pa gre pa aplikacije v smislu, ki je malo napreden, ga smo podelali izključni. Zdaj, situacija, ki je drugače seveda, Ericsson in v tem času že dobil še par firm in tudi eno trg zatre se bo drugi pokoja s tem. Mi s tem delkom danes mi sodelujemo, reče so pa multimedia department, ki ima se še v Montrealu, tako da načeljamo mi, če smo natančni, delamo predvsem z Ericssonom v Montrealu. Veliko, če mislim, na vseh mojih predavanjih poslušam od začetka najčega pogledati, kakšno je v mislim gor dol. Prvi taj internet nazaj sem videl s Tomažem predvola na eni konferenci na Viter, ki mislim, da je organiziral elektroštudenti ali nekaj takega. Na to je občito tako, da mislim, da je nekaj pol vrana zaspalo, ki se predavo. Zdaj ne vem, ali sem tako slab ali ne. No, nekako zdravilo temu bi plago to, ne. Zapravo, če ima kdo radi še na laptop ali kaj podobno, se lahko pridružiti na naši spetni skupnosti, igramo se, ki je tudi
tudi na nek način povezane z mobilno tehnologijo in med, ki jaz spremljam več pilot in ne bo zamerilo. Če pa bilo za samo pa tudi eno, to lažno sam za se, ne. Sicer pred leti sem slišal od enega zelo visokega ergonoma, da če ko zaspi z tokom predavanja, pomeni, da je davatelj ustvaril neko fantastično klimo, da ga človek mora spati. Ne. Ker ne, če boste spali, to bi to v mestu vse super razlagal kot kompliment. Visno, no. Evo, to je kak hitev v nas. Če je še ena par detalov, no. Film nas je trenutno 25, nisem se še meč mišljati, ali je za to vpliva na nas, tako da malo prekaj na to, da bomo dobro na to vpravljanje, da bi še kaj poznaj. Na celoma poskušamo se fokusirati izključno na eno področje in to je web mobile, se pravi, to je tematika mojega današnjega predavanja, to se pravi, kako mlade to pomeni, kako doživljate web storitev z mobilnimi storitvami in obratno. Danes je to en zelo dobro debatno na to temo, sicer z nekim product managerem iz Nokia, se pravi konkurenci firme Ericsson, ki imajo tudi ta teren web to mobile, ampak oni ga razumijo na drugačen način, kot mi razumemo in sicer oni ga razumijo izključno skozi prizmo tega, kakšna razlika med klientom, se pravi aplikacijo, ki jo imamo na telefonu, na računalniku, na netbooku, kjerkoli. Mi pa to razumemo skozi prizmo neke web firme, ki to načeloma smo namreč web firma, se pravi na kakšen način web stran dostopa do storitev, ki omogoča mobilni operater. In te storitve so danes večino še precej zaklenjene oziroma nedostopne web ljudi. Torej, web to mobile. Ja, vsako imenovanje tega problema je bilo, prav se izgodilo že 5 let nazaj, ko smo stvarili dan, to je bilo nekaj ena med prvih knjižnic v Sloveniji, kjer je napisal sem mobil, nekemu človeku na sem mobil, če nam lahko omogoči pošiljanje MMS-ov iz weba. In smo dobili pri ene 2 mesecih nazaj dogovor, sicer zelo širno dogovor, če je to tehnološko tako zapleteno, da še nekaj leto ne bo še omogoče. Smešno, da, to je predvsem smešna situacija, zato še danes v bistvu tega če ne dela. To se pravi, zakaj fikr danes ne pošilja MMS-ov ven? To je en v bistvu zadnji problem, zato ker vse ne glede na to, če se kdo ukvarja s nekaj smisla zadevami, je to, da pač vse skupaj ne veliko zmerira, ampak vseeno, nekaj enostavno, MMS-e ven web pač ne bi se biti tako pošiljati. Ampak še do danes v bistvu web storitve tega ni mogoče. Zdaj je tukaj kriv, ali web svet kriv, ali tako svet kriv. Moje mnenje je, da je to web svet ni kriv. Kako pa je kriv, ne. Ker, če pogledamo, ne, nekak velikost pa primerljivosti nekih podjetij in web na mobile, ne, se glede stvar bistveno obetnost na mobile strani. Se pravi, oni bi se mogli nekak bolj odprej vločene kanale, da bi jih lahko web krati v bistvu uporabljali. In če že govorimo o telko svetu, ne, bi tudi bilo štartal z nekak skrat hitro analizo za telo za tebe. Telko, če jaz govorim o telko, pomeni, da to govorim načeloma, predvsem mobilnih operaterjih, če pa pod to nomenklaturo spada seveda tudi providerji tehnologije, kot so recimo Ericsson, Nokia, Siemens in podobne zadeve. Bistvena lastnost telko sveta danes je v tem, da je zelo varen, da je zakonsko zelo, zelo dobro definiran, da so vaši podatki zelo, zelo varni tam noter in v bistvu, če imamo moja zadnja lika, maha, jasen poslovno delo, katerega zelo veliko ljudi dobro živi in zelo veliko podjetij. In to je omeli v bistvu, prav, kako služiti na račun ljudi, ki uporabljajo telekomunikacije, imajo najboljši del. Internet svet danes resničen ve, kako bi to služiti. Ampak vse te stvari, ki ga tukaj definirajo, ga definirajo tudi v negativnem smislu. Se pravi, zaradi varnosti, zakonske definiranosti in tudi tehnološke predvidljivosti, je telko svet, po mojem mnenju, pred 10 letom začel zgodati korak z vodilni edinom, to internetom, dobro je po mojem mnenju že čist izgubo. Zdaj, tam še vprašanje, kaj bo telko svet, da bo prišel ne na tajni nivo web, ampak to najbolj škole bo prišel, ampak da se bo zgodil tist, kar bo oni zdaj danes pravili nekak najbolj negativno možna situacija. Jaz bom kaj omenil dve. Prva je, navarno številka je, je pomankanje razvoja na strani telko industrije. Tukaj ne bom to lahko skledal, se pravi Ericsson, ker Ericsson ni skoraj veliko lagal razvoj, tako da to ni ne bilo fair. Enako zelo veliko lagal razvoj tudi konkurenčne firme, ampak tukaj bi se predvsem posvetil tem največjim carrierjem, to se pravi največjim mobilnim operaterjem v svetu, ki imajo grozno veliko denarja in nič ne lagajo. Poglejmo par sam cifr. AT&T, poznate, mislim, da oni, da so to bil kaj, pro Telekom, če se ne motim, 44 milijard dolarjev lansko leto v revenue.